Živijo, Gašpar z vami. Današnji post je, v današnjem postu bom govoril o treningu hitrosti in sicer bi rad izpostavil nekak 5 zlatih pravil, ki jih je potrebno upoštevati, še posebej takrat, ko imamo nekak pred seboj cilj, da postanemo hitrejši. In naj mogoče na hitro začnem s temi 5 pravili, ker vsako pravilo bom potem tudi razložil, da boste si jasno predstavili, na katere stvari je treba biti seveda pozoren. Prvo pravilo je tehnika, drugo pravilo je intenzivnost, tretjo je moč, četrto je postopnost napredka in pa peto pravilo je mišične skupine oziroma katere mišične skupine so potrebne, ko govorimo o hitrosti. Pa da ne bo pomote, ko govorim o hitrosti, imam predvsem v mislih hitrost dobrega pospeševanja, ko govorim iz štartnega pospeška. V določeni meri seveda za določene športe je potrebna tudi tista nadhitrost, da lahko nekdo teče tudi dlje kot 50-60 metrov. Tako da pomembno je vedeti pri hitrosti to, da ker gre za hitro gibanje, zelo, zelo intenzivno gibanje, je zelo značilno za hitra gibanja, če tehnika samega gibanja ni v redu, se bo tehnika gibanja pri visokih hitrostih porušila. Zakaj se poruši, je drugo vprašanje, ampak ne vam dam v pomoč in v razmislek, treba je delati skupni imenovalec vseh stvari, ki jih pač počnemo, je tehnika. Kajti, ko je tehnika boljša, izboljšana, je tudi tista varna tehnika, tista, ki bo vadečemu ali pa igralcu pomagala, da bo lahko izboljševal namensko ali pa v tem primeru hitrost, ki jo potrebuje za kvalitetno hitro gibanje v sami igri ali pa na tekmi, ki jo počne. In ko govorimo o tehniki, naj vam povem, da če govorim recimo o štartnem pospešku, ki je nekoliko drugačen od faze, ko je že športnik v nekem pospeševanju, ko se že dvigne, štartni pospešek je tisti moment, ko mora igralec dobro pospešiti. In za štartni pospešek je seveda pomembna zelo dobra in pravilna uporaba delovanja rok. Bolj kot same roke je pa pomembna pravilna uporaba delovanja nog. Kajti pri startnem pospešku je želja oziroma cilj vsega skupaj, da če govorimo o nogah, ne, leva in desna noga imata vedno 2 enake siloge, enkrat je odriv, drugič je zamah. In odriv vsake noge mora biti izveden kvalitetno in optimalno. O optimalnem pa kvalitetnem odrivu imam predvsem v mislih to, da je vsaka faza, ko govorimo o odrivu, izvedena nekako za centrom svoje mase, kajti telo je vedno nagnjeno rahlo naprej, center mase je v zadi. In treba je delati na temu, da športnik ve, kje je center mase in da športnik ve, kako lahko in pa pravilno uporabi delovanje nog, da bo lahko prišel hitreje iz tega svojega centra mase v neko hitrost. Marsikdaj vidim to, da pri pospeševanju velika večina športnikov pospeši, ampak noge brcne iz svojega težišča ven. S tem se dejansko zabije noter in logično je, da zaradi nepravilne tehnike teka in pa gibanja ne more izboljševati te hitrosti, o kateri je danes govora. Druga stvar, intenzivnost. Kaj ne bi sploh pomenila intenzivnost? Po mojem razmišljanju intenzivnost pomeni to, koliko nečesa daš v nekaj, da postane to nekaj boljše. Na drugi strani intenzivnost tista, ki v bistvu piše pravila glede samega treninga. Napačno razmišljanje je, da mora biti intenziven vsak trening. Ko govorimo o hitrosti, je treba posvetiti hitrosti, prav eksplicitno hitrosti, ne vsak dan, temveč enkrat do dvakrat tedensko treningu in ta trening mora biti kratek in intenziven. Marsikdaj vidim, da pa govorim o nogometaših, košarkaših, celo slišal sem to, da nogometaš na vrhunski ligi, nivoju, pardon, po celem urnem pa pol treningu na koncu naredi 50 šprintov na polno. Moje razmišljanje, ok, naredi jih 50 šprintov, zakaj jih naredi, niti ne vem, ampak razumljivo mi je, da s takim treningom, ki ga pač naredi 50 šprintov na polno, dejansko bolj kot ne škoduje samemu sebi, namesto da bi lahko bolj kot ne napredoval. In intenzivnost je ključen faktor, ki ga je treba upoštevati, ko govorimo o hitrosti.
Za intenzivnost se namreč regulira ta faktor, kako boš napredoval ali pa kako boš nazadoval. In smiselno je, da je intenzivnost ravno pravšnja, da ni prevelika. Kajti, ko je prevelika, je trening hitrosti, potem ni več trening hitrosti, ampak je drugo prvotnega namena, drug namen treninga, da s tem ne postaješ hiter. In intenzivnost, bodite pozorni, da intenziven trening moraš biti spočit, moraš dejansko biti pripravljen na njega. In pa predvsem za intenziven trening, pa se spet vrnem nazaj, moraš imeti dobro tehniko gibanja. V redu, gremo dalje. Moč. Verjetno beseda moč vsi poznate, kaj ne bi pomenila. Poznamo različne tipe moči, vzdržljivostna moč, eksplozivna moč, maksimalna moč, submaksimalna moč itd. Zakaj je moč za šprint tako pomembna? Prva stvar, ki je treba razumeti, je moč za šprint tako pomembna zato, ker gre za visoko intenzivno aktivnost, ker se pod visokimi obrati nekaj dogaja, je logično, da mora biti ogrodje tega, kar skupaj drži, močno. In če ogrodje tega, kar skupaj drži, ni močno, je logično zaradi pomankanja moči, ki je pomembna sestavina športnikov, športnik ne bo mogel biti tako hiter, kot bi lahko bil, če bi v svoj trenažni proces dodal prav trening moči. Seveda je pa treba razumeti, maksimalne moči po mojih izkušnjah in delovanju ne dajemo mlajšim generacijam, ker se pač oni še razvijajo, je treba pa potem tudi v teh kasnejših letih maksimalno moč dodajati noter, da lahko z maksimalno močjo narediš dober temelj, ki ga potem pelješ naprej v neko eksplicitno razvojno moč potrebno za hitrost. Mogoče moja izkušnja, da si boste lažje predstavljali, je zelo enostavna. V fazi priprav, ki smo jih delali zato, da smo imeli na državnih prvenstvih zelo dobro hitrost, smo dvigovali maksimalno moč, potem ko se je pa ta faza prenesla v tekmovalno obdobje, smo maksimalno moč izvzeli ven, dodajali smo večinoma zelo, zelo, bom rekel, kratke ponovitev oziroma majhno število ponovitev, 1 do 2, pa veliko večino eksplozivne moči, ker eksplozivna moč je pa zopet pomembna, zato da lahko maksimalna moč narediš hitreje pa bolj sproščeno. Eksplozivna moč je predpostavka tega, da lahko nadgrajuješ hitrost v neko dolgoročnost. Treba tudi nekaj razumeti, da vzdržljivost se lahko zgradi v zelo kratkem času. Hitrost se gradi dolgo časa. In ker se hitrost gradi dolgo časa, je treba vedeti in poznati trenažne procese, ki vodijo do izboljšanja hitrosti. Vsak dan početje enakih stvari na dolgoročni ravni definitivno ne pripelje do rezultatov. Treba je vedeti, ker je hitrost intenziven faktor noter uštet, da je pri hitrosti nujno potrebno regeneracija, da se telo spočije, da lahko potem pod intenzivnimi pogoji naredi hiter in potreben gib. In to je mogoče tudi ta zadeva, ki sem ravno kar govoril, postopnost napredka. Postopnost napredka je tisti faktor, ki ga trener mora poznati. Če ga ne pozna in če ne pozna teh osnovnih pravil, kako se hitrost gradi, je potem gre v napačno smer. S postopnosti napredka je graf krivulje zelo enostaven. Počasi se dviguje, malo spušča, v tem fazi spuščanja je potreben regeneracijski postopek in potem se zopet zadeva dviguje. Seveda pa tudi razumeti treba, da se neke maksimalne hitrosti, pa namenske hitrosti definitivno ne daje v nekih težkih, težjih tekmovalnih obdobij. Takrat se samo ohranja. Kajti tekmovalno obdobje, do takrat, kar si naredil ali pa kar je športnik naredil, je naredil. V tekmovalnem obdobju se hitrosti kot faktora za izboljšanje hitrosti ne daje. Pred tem se ga daje, potem se ga pa ohranja. Če hočeš hitrost dvigant, je treba spet 2 koraka nazaj, iz tekmovanja mogoče odstopiti in potem dejansko spet noter v trenažni proces dati neki razvoj moči, maksimalne moči in potem iz tega spet razvijaš. Kajti tukaj sem tudi zapisal živčni sistem. Ja, z treningom hitrosti se zelo, zelo obremenjuje živčni sistem. Kajti, če živčni sistem ni obremenjen, je povsem
vse eno, ali ima nekdo zelo močne mišice in jih ne zna uporabiti, nima dobre aktivacije. In dobra aktivacija pomeni to, da se mišica zna aktivirati pod takimi pogoji, da lahko potem pride do te hitrosti, ki je potrebna. Okay? In gremo še k zadnji stvari, mišične skupine. Ko razmišljamo o mišičnih skupinah, je treba razumeti, katere mišične skupine so seveda pomembne, da lahko športnik dobro pospeši in pa tudi, da lahko hitrost, ki jo je mogoče ustvaril v prvih nekaj metrih, 10 ali 20, ohranja 20, 30 ali dlje metrov. Za štartni pospešek je značilno, da gre pod nekoliko večjim kotom in seveda v prvih fazah je tista faza, ko športnik dviguje kolena k sebi in potiska aktivno pod seboj, pomembna zato, da ve, da so mišice dvigovalka kolkov, imenovani psoas recimo, in pa seveda po drugi fazi ekstenzori kolčnega sklepa, govorim o gluteus, ritnih mišicah, tok pomembni, ker ti bočni del more pomikati naprej. Se pa seveda zgodi in tudi sam opazujem, ko pride do tega pospeševanja, se športnik usede. Zakaj se usede? Lahko zaradi slabe gibljivosti končnega sklepa, lahko zaradi slabe moči trupa in pa tudi v večini pogojev tudi zaradi zelo slabe in pa šibke moči zadničjih mišic, ki so zelo, zelo pomembne, ko govorim o hitrostnem ali pa pospešku pospeševanja iz nekega začetnega položaja. Ok? In še druga stvar je, ko se pač prije do tega vzdignjenega položaja, seveda je treba razumeti, ko sem že na začetku ravno kar povedal, da so zadnjične mišice tiste, ki vrtijo kolo. In treba je delati, seveda na stegenskih mišicah so pomembne predvsem, da prije do dobrega startnega pospeška, da lahko butneš samega sebe ven iz nekega ali ne si bo bloka ali na nogometnem igrišču iz nekega čakanja, ki moraš zateti za žogo. V drugi smeri, ko pa prije do nekega vrtenja koles, so pa zadnje mišice, ritna mišica in pa drugi strani hamstringi, tisti, ki vrtijo kolo. V večini primerov pa je znano, da imajo športniki premočne stegenske mišice, pa prešipke zadnjične mišice. In odgovor je enostaven, treba je v trenažni proces dati veliko namenskih vaj za krepitev teh zadnjičnih mišic, ki bodo pomagale pri temu, da pride do tako imenovanega vrtenja koles, ki je pa ključen dejavnik hitrosti gibanja. Evo, to je bilo tako na kratko, nekako tistih 5 zlatih pravil, ki jih je treba upoštevati, da lahko izboljšujete hitrost. Svetujem vam, da hitrost jemljete resno, da je treba vedeti, na kaj je treba biti pozoren, pa predvsem ne prehitevite napredka. Kajti, ko pride do nekega zelo hitrega gibanja, se velikokrat pojavijo poškodbe. Naj si bo poškodbe zadnjičnih mišic, naj si bo poškodbe hrbta, kakorkoli že. Zakaj pride do poškodb? V večini primerov ali zaradi slabe tehnike teka, ali gibanja, zaradi preutrujenosti, preintenzivnih treningov, pa seveda premočne konstrukcije telesa, ki drži ogrodje skupaj. Toliko na kratko, hvala, ki mi sledite, lepo se imejte, lep dan, uživite, pa se še kaj vidimo. Čau, čau!